slovenský, osob se srečujem posud, pod kalpe zvenijo u vitru, nas prosijo se za pomoć. Stesali su naši divije, sušili mi krasje se noć, gradili ih naši očitje, a hvalu nič većih ne bud. Kozovci, Kozovci, moji prijatelji, pozdravljate še zmiraj. Dobar dan, lepo pozdravljeni v deželi Kozovcev. Živo se vam javljamo iz dežele Kozovcev, kjer je res pestro dogajanje na prvem mednarodnem festivalu Marmelad, ki je najslajši festival letošnjega leta v Sloveniji. Organiziran je v okviru projekta Dobrote Dolenjske, ki ga vodi DROT, Društvo za razvoj in oživitev Trebnjega s partnerji. Danes pa je tukaj zelo pestro dogajanje. Za nami je že odprtje, kjer so pozdravili glavni organizatorji. Vse pa je v povezavi z marmeladami. Na voljo so degustacija vseh vzorcev, ki so se prijavili na ocenjevanje, palačinke z marmeladami, potem stojnice, občinski šmoren z marmelado, potem tudi vrhunska kulinarika domačih gostinskih ponudnikov. Zato lepo vabljeni v deželo Kozovcev. Lepo pozdravljeni v deželi Kozovcev, tako kot so že danes večkrat sogovornice povedale, gre za prvi muzej na prostem s Kozovci na svetu in danes smo še posebej ponosni, da nas je doletela ta čas, da danes lahko gostimo tukaj prvi mednarodni festival marmelade. Lepo pozdravljeni, kot že rečeno, sem član komisije, ki je ocenjevala marmelade in moram reči, da smo vsi prijetno presenečeni tako nad številom vzorcev, bilo jih je skoraj 90, kot tudi nad kvaliteto marmelad. Kdo krade marmelada, ali kaj? Pa kaj jokaš, jokica, jokasta? Še mamice poklič, smira. Aaaa, kako smo meni rekel jokica? Veste kaj? Jaz bom zdaj poklical enega škrata.